je dan, kdo je tam takole izvrstno poštartal. Zagotovo seveda tisti iz prve vrste, med drugim tudi Denita Bejo, ki je imela štartno pozicijo 2. In mislim, da je tudi sedaj Denita na notranji strani v vodstvu, ob njej na zunanji strani zagotovo Inera z Mirkom Šonajem. Potem pa glavnina, ki se drži povsem skupaj zaradi seveda slabše vidljivosti, vremenskih neprilik, je tudi takole nadaleč nekoliko težje. Konji, ki so umazani, ugotoviti, kdo je v vodstvu. V vodstvu je Menelik z Jožem Sagajem mlajšim, potem pa Inera ob boku, štartno številko 4, v ozadju že odlično tudi zauzema svojo pozicijo Florko in Darko Sodec. In seveda čakamo na prvi kilometrski čas, prvega kilometra, sicer pa glavnina pa vsem skupaj, morda nekoliko slabši štart za Vitko s Petrom Zadelom mlajšim, ki nista izkoristila tiste štartne pozicije. Ja, v vodstvo še zmeraj Menelik z Jožem Sagajem mlajšim, gre za tako konja z veliko štarti izkušenega, kakor tudi z voznikom, ki je bil lansko leto najboljši voznik kasaške sezone 2011, Jože Sagajem mlajši. 1.19.3 pa prvi kilometer, 1.19.3 za Menelika in Jože Sagajem mlajšega, Florko je ob boku sedaj, Menelika v ozadju še zmeraj, Inera na tretji poziciji, ki pa se ji vse bliže približuje tudi Lamiral. Menelik na notranji strani kot prvi v ciljno ravnino. Kdo je ob njem? Florko. Menelik vodi ta tole dirko v ozadju. Lamiral, Inera popušča. Lamiral sedaj na tretji poziciji. Menelik še vedno vodstvo. Težave za Florka. Menelik zmaguje. Lamiral je drugi. Kako je sedaj s petico Florko? Ne vemo. Vprašanje, ali tretje mesto za Inero ali Florka, o tem bodo odločali sodniki.